da bi slišali komentarje in predloge državljanov, kako oblikovati ključne strateške cilje prihodnje medijske politike, so v sodelovanju s strokovno komisijo pripravili javno razpravo v vseh statističnih regijah Slovenije. Mi se danes nahajamo na točki, ko je medijska krajina tako opustošena, da se nam lahko zgodi, da recimo čez par let ne bomo imeli ne lokalnih, ne regionalnih medijev, da bomo imeli nekaj nacionalnih medijev, ki sploh ne bojo poročali o teh zadevah, ker se jim to ne bo splačalo. Mnenje strokovne komisije pa je... da ministrstvo za kulturo je dolžno vsem državljanom in državljankam zagotoviti to pravico do informiranja na lokalni in regionalni ravni. Je na včerajšnji javni razpravi v Krškem, ki se je ni udeležila ministrica za kulturo, direktor direktorata za medije pa ni želel pred naš mikrofon, poudarila Bašič Hrvatinova, ki se strinja. Da je medijem potrebno tudi zagotoviti večletno subvencioniranje, zaradi tega, ker mediji morajo planirati svoje delo, zato vi ne morate zaposliti človeka za eno leto. Da občani potrebujejo lokalne medije, so poudarili vsi razpravljavci. Ti naši lokalni mediji, jaz mislim, da odlično opravljajo svoje naloge, da so to dosti kakovostni in da jih ljudje radi poslušajo, gledajo in seveda bi želel, da bi ti mediji funkcionirali še naprej in da bi bilo jim omogočeno, da bi tudi participirali deloma na javnem financiranju. Meni krški župan Sevniški pa dodaja. Zagotovo občani potrebujejo lokalni medij, tako televizijo, časopis, tudi radio. To je pomembna pot informacij, ki jo moramo spremljati, ki jo morajo spremljati tudi ministrstvo in računam, da bo v tem duhu tudi pripravilo strategijo. Mi smo poskušali dobiti čim več informacij, da bi lahko opozorili v bistvu s kakšno težavo se mora ministrstvo soočiti in da je časa zelo malo. Potem je pa na ministrstvu, da to zadevo čim hitreje spravi tudi v zakonodajo in spremenite zadeve. Za jugovzhodno regijo bo javna razprava prihodnjo sredo v Kočevju. Zadnjo pa pripravljajo 14. aprila v Ljubljani.